Poglejmo si, kako tole zdaj lahko rešimo v matematiki. Se pravi, s tule ven hočemo izračunati tele pomike. V splošnem se to naredi tako, da se tole zapiše sistem enačb v matrični obliki, kar pomeni, definiramo tole matriko, definiramo vektor desne strani in rešimo sistem enačb. Problem tu je, ker niso vsi pomiki tule neznanke in neke neznanke se nam pojavijo tudi na desni strani. Kar pomeni, da kad tole zapišemo v matrični obliki, je treba malo paziti. V matematiki se to lahko drugače lotimo. Kaj bomo naredili? Definirali bomo to matriko, definirali bomo vektor neznank, da bodo tile dejansko neznanke, definirali bo tale vektor, ko bo recimo tule neznanka, in definirali bomo tale vektor. Matrično bomo tole vse med sabo zmnožili in bomo uporabili funkcijo solve, da bomo rešili za vse tele neznanke. Tole reakcijo in pa dobili bomo neznane pomike. Se kar lotimo, vhodne podatke smo že podali, definiramo matriko KE. KE je, se pravi, E je ekla A za L. Ustavimo matriko 4x4, table matrix new 4x4 matrix, ko dajmo filtrati nič. Ok, pa gremo spremeniti člene. Tako smo definirali matriko, definiramo zdaj vektor U, se pravi, kar ustavimo vektor, 4 vrstice, en stolpec, pa ne rabimo zdaj ničle. Tako. Iz drobnih pogojev kar upoštevamo, da je pomik v vozlišču 1 nič, pa imamo, kar napišemo U2, U3, U4, definiramo vektor sil, lahko je tole FF, tu je neka neznana reakcija RA, nič, vozliščna sila F, pa F. Te dva vektorja sta med sabo vedno komplementarna. Če tule nekaj poznamo, to pomeni, da tule nekaj ne poznamo. Tole ne poznamo, to poznamo. To moramo paziti, da se nam bo sistem enačb izšel. Pa še vektor Fn. Tule N, nič, R polovic. Ali pa dvakrat N, nič, F polovic, pa še tule takole, pa tle enako nič. Če bi zdaj hoteli matrično med sabo vse tole zmnožiti, rečemo KE, se pravi samo tale del, če si pogledamo, je KE krat vektor U, KE pika U. Tole poženemo. KE pika, če upravimo piko, definiramo matrično operacijo. Če bi zdaj samo tole pogledali, kaj dobimo. Takole. Tako. Matrična operacija, matematika je zdaj tole med sabo matrično zmnožila. Rezultat tega je recimo tole. Ta krat ta plus ta krat ta plus ta krat ta, pa tako naprej. S tule dobimo tele 4 enačbe. Zdaj to pobrišemo. Kaj bomo zdaj naredili? Uporabili bomo funkcijo solve. Tako, sistem enačb je K krat U, dvojni je enako, ker uporabljamo funkcijo solve, enako FF plus vektor Fn. In zdaj s tem smo dejansko definirali 4 enačbe, vse tele 4 vrstice. Kjer so neznanke RA, U2, U3, U4, ampak ker so tole edine neznanke v celem sistemu enačb, bo matematika prepoznala, da so to neznanke in bomo zdaj v bistvu rešili za vse te. Če tole poženemo, tako, določimo ravno tele neznanke, ki jih matematika prepozna. In zdaj to nek nov vektor rešitev. Kaj bomo zdaj naredili? Definiramo nov vektor pomikov rešitev. Recimo, da bo to tale testar, pa naredimo zamenjavo. Vzamemo tega testarga in te, ki so znane vrednosti iz tule noter, recimo tale, ga zamenjaj v temle U-ju. Kaj dobimo? Takole. Tale U ima tako strukturo, da je to v bistvu matrika. Če hočemo dostopati v R, ima zdaj tako strukturo, podobno kot tale. Če hočemo zdaj dostopati do tega člena, če rečemo samo to od 1, še ni dovolj, ker vidimo, da so še eni okrogli oklepaji, moramo dati 1 od 1. Da se temu izognemo, lahko uporabimo funkcijo UR, rečemo je flatten. Flatten od tegale U-ja. Kaj naredimo? Funkcija flatten vse tele notranje okrogle oklepaje zbriše preč in nam pusti samo zunanje okrogle oklepaje, se pravi vektor. Vzamemo tegale, obrišemo vse
dodatne okrogle oklepaje in definiramo nov vektor ur. Pa pogledamo, kaj dobimo. Tako, pa dobimo samo vektor. To smo naredili samo zaradi tega, da bomo lažje zdaj to zrisali. Pa te pomike še zrišemo. Definiramo mogoče vektor x-ov. Pravi, xi ne bo vektor nič, l, 2l, 3l. Da bomo lažje pa zrisali, to lahko naredimo takole. Pravimo funkcijo range. Argumenti so narediti vektor od nič do 3l po koraku l. Tako, pa dobimo vektor nič, l, 2l, 3l. Pa še to zrišemo. Pravimo funkcijo listplot, table. Tule bojo pari koordinat. I gre od 1 do 4, 1, 2, 3, 4. Koordinate pa so xi od i, ur od i. Tako, pa smo dobili diskretne vrednosti telih pomikov. Poleg tega smo pa tudi izračunali reakcijo. Zdaj, če tole še enkrat si pogledamo, reakcija v tem vozlišču je pa 6000 newtonov.